Lepo pozdravljeni v novi oddaji Kuhinja izzivov. Jure danes malo zamuja, sem sama. Saj je prava medijska zvezda in ravno končuje snemanje na televiziji. Ampak, medtem ko čakam, da se mi pridruži, vam lahko povem, kaj nas danes čaka v današnji oddaji. Jure nam je obljubil vsem skupaj, da nas nauči speči popolne stejke. Pa ne samo to, pokazala bova tudi, kako bomo pripravili par inovativnih, malo drugačnih prilog, ko bodo pasali k tem stejkom. A vam še nekaj zaupam, ampak to mora res ostati med nami. Jaz imam danes z Jureta eno ogromno presenečenje. Bo ful šokiran. V oddajo sem povabila Luka Jezerška in njegovega nečaka Jana. Jan je diabetik tipa 1 in naša redna stranka obožuje naše izdelke, bombone in sladkarije, makarone in vse, kar pač imamo za diabetike. In danes sem mu pripravila par izdelkov, ki jih pride iskat. Istočasno pa verjetno ostal še na večerji. Ampak Jure nima pojma, da bo spekel stejk za Luka Jezerška. Ok, ampak da ne izgubljamo časa, medtem ko jaz čakam Jureta, da pride snemanja, se bom jaz kar lotila priprav. Tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Evo, Jure nam je obljubil, da nas bo naučil speči perfektne stejke. Zdaj, kaj ne sme manjkati na stejku? Maslo, seveda. Danes bomo naredili zeliščno maslo, da se bo pol lahko spekal na stejku, ko bojo že pečeni. Dober dan, Katja. Ja, lej. Oprost za zamudo, ampak ni šlo drugač. Se veš, kakšne stvari se kdaj malo raztegnejo. Ja, to je pa zdaj to, ne? Medijska zvezda pa to zdaj, ja. Torej, kaj imamo danes, poleg seveda glavnih lepih kosov fantastično zorjene govedine? Danes nas boš naučil, kako se speče perfektne stejke, tako da se boš mogel fejs potruditi. Bom se potrudil. Ne dvomam, to ti bo ratalo. Poleg tega imamo pa zdaj, ko sem že povedala, naredili bomo zeliščno maslo, pa še 4 priloge, ki pašejo k mesu, pa so lahko vsestranske, lahko jih porabimo tudi za drug meso, ne rabiti stejk. Delali bomo gratiniran stročji fižol, polnjene šampinjone, pečen cvetačni pire, pa popečen brstični ohrovt. To se pravi, če kdo slučajno po stejkih še lačen, da si lahko malo okus pokvar. Ja, pa za tiste, ki mogoče imajo rajš malo več zelenjave, pa malo manj mesa. Ne, saj to, kar si naštela, gre super k stejkom, tako da jaz, ne vem, povej, če imaš kaj zame za delati, ali boš to prvo tole naredila? Jaz bom najprej naredila zeliščno maslo. Zdaj, zeliščno maslo je čisto enostavno, porabimo maslo, ko smo ga malo predali iz hladilnika, da je zmehčano. Zelišča praktično po želji, jaz bom danes uporabila malo drobnjaka, majčkeno peteršilja, sol, majčkeno timijana, zmešamo, naredili bomo klobasco in dali v hladilnik in to bomo potem lepo narezali na rezine in ko bodo stejki pečeni. Tako da se malo raztopi, pa da da še tisto pikico dodatnega okusa. Tako da jaz bom kar začela, ti pa lahko čas... Aha, se že. Super. Pa mogoče ti povab naše gledalce k spremljanju. Ja, ne samo spremljanju oddaje, dajte jo všečkat, lajkat, ali kako se to reče, pa naročite se na tale kanal, ker kot vidite, se splača, ker so same dobre stvari, take uporabne, pa zdrave, tako da izgovorov ne slišim, jih ni. Super, tako da dajmo. Evo, jaz bom pa zdaj tole nasekljala, potem bomo pa zmešali in to je to. Evo, zdaj smo nasekljali drobnjak pa malo peteršilja, damo v zmehčano maslo. Dodamo še malo soli. Kaj bi ti še dodal? Jaz bi dodal majčken timijana, malo, ne preveč, ampak zato, da se ga nekje od zadaj začuti, pa mogoče malo česna v prahu, oziroma v zrncih. Česen v prahu je drugačen in ima tudi ponovadi drugačen okus, tale v zrncih je pa lahko super popestritev. Vsi imamo radi česen, tako da danes bo odlično. Česnova zadeva. Pa na stejke odlično pride to. Seveda lahko naredite stejke tudi brez tega, samo soljo, kot bomo pol tudi videli, ampak tole je pa tista pikica na i na konc, ki naredi še zelo popularen je zdaj ta umami okusa, to se pravi tista dodatna dimenzija okusa in to lahko tudi s tem dosežete. Pa masla seveda ni nikoli preveč, ne? To je pa res. Evo, to je to. Vse skupaj zavijemo v živilsko folijo.
zdaj na hladno v hladilnik, dokler se stejki ne bodo spekali, potem bomo pa dali to na meso. Evo, in sva že pri prvi prilogi, gratiniran stročji fižol s slanino. Tako, začne se tako, da damo seveda najprej gi za osnovo. Zdaj bomo na giju popražili majčkeno čebulce pa slanino. Evo, čebula se popraži, dodamo še malo slanine. Diši. To je v bistvu osnova, ki jo jaz dam v filano kuro, v maso za filano kuro. Čebula. Se počutim, kar Ray Charles zdajle. Zdaj, stročji fižol smo mi že danes pokuhali, drugače ga pa pokuhate tam 10 minut. Lahko uporabite zmrznega, lahko pa svežga. Ko čebulo pa slanino dobro prepražimo, dodamo stročji fižol. Jaz ga imam tukaj približno pol kile. Vse skupaj prepražimo, tako da se malo poenot. In dodamo še 2 žlice kisle smetane. Evo, ki lahko dodam. Pa 2 žlice sirnega namaza. Premešamo. Začinimo po okusu, lahko damo malo česna v prahu. Ja. Lahko damo v bistvu zelišča po želji, ker imamo česen prahu. Česen pa še zraven. Priložili bomo vse skupaj v pekač. Evo, fižol smo zdaj prepražili, zdaj ga pa lahko dala že v pekač, jaz bom tole malo makala. Evo ga. Tako da priložim noter. Probo čim več ga dati not, da ne ven padl. Še slanino. Evo. In po vrhu potresimo še z sirom in vse skupaj bomo dali v pečico. Prva priloga je pripravljena, zdaj mi danes bomo pripravljali več prilog in bomo vse naenkrat spekali v pečici, tako da tole bova dala malo na stran in bova nadaljevala z naslednjo. Priloga številka 2. Cibum, cibum, cibum. Gratinirani šampinjoni z pršutom. Ja. Oziroma, polnjeni so s pršutom pa z sesekljanimi betki in majčkeno sira še čez. Delamo pa to tako, da šampinjone izberemo čim večje, odstranimo betke, ker jih potem bomo tukaj sesekljali, ki bom jaz tukaj zlagala, da jih boš sesekljal. Jaz ponavadi odstranam tele črne oziroma temne prašnice, posebej. Pa izdolbimo klobuk tako, da z žličko zajamemo meso, vse skupaj bomo pa prepražili na čebuli. Evo, še tole narezano damo vse noter. Nasekljali bomo še majčkeno peteršilja, ker šampinjoni super pašejo s peteršiljem. Solimo pa na koncu, zaradi tega, ker bomo dodali še pršut, pa pršut je ponavadi majčkeno slan in da ne bomo potem imeli preveč slanega polnila za šampinjone. Tole potem še noter. Zdaj bom pa še tole narezala. Pršut smo narezali na take koščke, dodamo to še zraven, da se malo prepraži. Pa da spusti svoje okuse, pa sol. In s tem bomo potem nafilali klobuke, ki smo jih izdolbali. Evo, medtem ko Jure tole probava, če dosti slano, vas jaz lepo povabim k všečkanju naše oddaje, našega kanala, naročite se na naš kanal, zelo veliko nama bo pomenil. Pa oddajte kakšen like na to oddajo. Evo, zdaj bomo pa nafilali tele šampinjone. Evo. Jaz bom pa še filo do konca pripravil. Zdaj tem prepraženim gobicam, Peteršilu pa čebuli pa pršutu dodamo še 2 žlici sirnega namaza. In s tem bomo napolnili klobuke. Evo, naši šampinjončki so nafilani, zdaj pa, ker jih bomo dali v pečico, pa seveda bomo dodali še majčkeno sira čez. Dodamo majčkeno naribanega sira in nato v vsak klobuček še eno mocarelco. To se bo pol stopil in bo super prišlo. Tole pa tako dobro zgleda, da ne vem, če sploh kakšen steak rabimo.
Evo, Pa je v bistvu priloga številka 2 tudi pripravljena za pečico. za v pečico. In kaj nama je še ostalo od prilog? Še 2 prilogi in sicer nekaj s cvetačo, Ja, pa nekaj z ohrotom. brstičnim ohrotom. Evo. Cvetačo bomo naredili tako, da bomo naredili cvetačni pire. Sem cvetačo že malo pokuhala, tukaj je približno pol kile, načeloma jo lahko skuhamo na suparju ali pa v vodi. Zmiksali bomo vse v multipraktiku, lahko pa uporabimo blender, paličnega, pač nekaj, da dobimo fino kremasto teksturo. Ti boš pa? Jaz bom pa med tem, ko bo Katja vse to mlela pa dodajala, v bistvu samo tale ohrot popekel na giju, pa mu dodal pinjole, potem, ko bo že vse skupaj fertik. In to je to. To je to. In smo Preprosto. 4 priloge naredili praktično v Takoj. trenutku. In še vse 3 priloge se bojo skupaj spekle v pečici, tako da mi lahko potem, ko bomo imeli zadevo v pečici, bom si jaz skuhala Sorry. kavo, ti boš pa nas naučil, kako se peče stejke. O ja, ko me čaka. Za cvetačni pire, tako kot smo rekli, potrebujemo cvetačo, maslo, tam 60 gramov masla, potrebujemo tudi 60 gramov naribanega sira, 3 rumenjake, sol, mečkan krompirjevih vlaknin in to je to. Cvetačni pire smo zdaj zmiksali. Prestavimo ga v vrečko. In nabrizgamo na peki papir take luštne kupčke. Priloga številka 3 je za v pečico. Midva sva zdaj to končala, zdaj pa jaz te predlagam, da ti greš pripraviti ogenj. Ti daš pa samo še pinjole not. Bom dala. Okej. Ampak pazi, Ja. danes se moraš fejst potruditi z mesom. Vse se zmeri fejst potruden z mesom. To vem, ampak Ja. danes se moraš še bolj potruditi, ok? Prav se bom pa še bolj potrudil. Okej, imaš pod kontrolo? Tam. Se vidimo. Evo, vse te 3 priloge lahko zdaj damo v pečico, tako kot smo rekli, na 30 minut na 180 stopinj. Kar se prižiganja žara tiče, jaz vedno uporabljam tole fantastično pripravo, tako da napolnimo jo recimo za današnje potrebe nekje do polovice z briketi. Uporabimo to čudovito, še bolj čudovito pripravo, to se pravi tele stvari in postavimo gor. Dali smo malo papirja spodaj in tole pustimo 15, 18, 20 minut, da pride vročina skozi, da so ta zgornji briketi malo že tako beli in takrat vemo, da je tole pripravljeno za peko. Ok, oglje je doseglo tisto temperaturo, ki jo želimo, torej fajn je razhajcan in zdaj bomo naredili v bistvu 2 coni. Eno cono, kjer bomo steak spekli in pa eno cono, kjer bo v bistvu samo temperatura ustrezna. Tole gor, malo čistimo rešetko. Takole, jo še malo pobrišemo. In zdaj bomo tale 2 stejka dali na indirektno cono, kjer se bosta temperirala na ustrezno temperaturo. Iščemo temperaturo notranjosti med 45 in 47 stopinj. Evo. Kje si, Jan? A grejo na piknik? O, živja! O, čau, dober dan želi. Šla, živja, kako sta? Živa. Živja, živja. V redu. Živja, Jan, živja. A sta v redu? Zelo dobro. Zelo me veseli, da sta danes tukaj. Hvala. Jan, ti si prišel po naše izdelke, zate imam pa eno presenečenje, oziroma Res? ti si eno presenečenje za našega Jureta. Res? Ja. Tako da čistih tamle peče stejke in on danes ne ve, da bo spekel stejk tudi zate. Ok, to pomeni, da sem poln pričakovan. Boš videl, jaz upam, da se je potrudil. Jaz sem mu celo oddajo težila, da se mora ful potruditi.
Tako da vaju bom povabila naprej. Ok, Izvolite. pojmo. Evo Jan, izdelke imam zate. No, hvala. Ti ponavadi naše izdelke sami izbiraš, tako da danes sem ti jaz pripravila ene take mešanico izdelkov, ko vem, da so ti všeč. Tako da boš ti povedal, a so ti izdelki ti pašejo, glede na to, da imaš diabetes tipa 1, kako je? V redu, mislim, najbolj sem te čokolade, zmer, ki jih jem, mi cukor zelo malo niha. Pa verjetno se kdaj tudi posladkaš s temi green colami, a ne? Jaz sem ti pripravila čokolade, lizike, bombone, tako da se boš lahko fajn posladkal, imaš drogličke noter, imaš za pit. Čak, mene zanima, Jan, to je dejansko dokaz, da to funkcionira. Je? Ja. Bravo. A rabiš kaj manj inzulina ali ga sploh ne rabiš? Ja, manj. Manj, super, pa se dobro počutiš. Kaj pa sladkor? Mislim, ponavadi lahko jem, ko imam v redu. Potem ti bom pa jaz tole dala, a boš še vstal pri nas na večerji? Super. Nekaj dobrega se peče, meni. Ja. Bo provala. Bo, Ajde. Evo, izvoli. Ok, poglejmo, kakšna je ta temperatura steakov. Kakor smo rekli, iščemo nekje 45 do 47 stopinj. Evo, temperatura je idealna. Idealna. Steaki so pripravljeni za pec, zdaj pa lahko tole umaknemo in damo iz te tople cone, jih damo zapeči. Steake smo vmes nasolili z grobo soljo, kajti se veste, kaj pravijo, meso vzame toliko soli, kot jo rab. Še 30 sekund do konca. Luka, živijo. Kje si ti? Lej, spet pri mesu, ne? Spet pri kuhanju. Ne? Zdaj sem jaz neko presenečen, tako kot Masterchefu, veš? Ja. Zdaj smo skozi malo presenečali, a? Dej pa vem, zakaj je Katja danes zdaj 6-krat rekla. Veš, ampak danes moraš se posebej potruditi za peč. Zdaj nek predpasnik imaš črn, zakaj? Z razlogom? Ja. Veš kaj, mene so dostkrat vprašali na dogodkih, ti zakaj imaš pa črn predpasnik, ne pomeni, da greš dan pol. Sem rekel, ja saj kam pa grem pol? Ja, sej res. Kaj pečeva, ej? Pečeva ribaj, 45 dni zorjen, Bravo. Suho zorjen seveda, iščeva temperaturo tam nekje 55-56 stopinj. Zelo blizu sva. Zelo blizu sva, ker je v bistvu lepo že pečen. Bravo. Samo še malo bova zapekla tlele tole. Je listik navadna tuna, ej? Da? Veš kaj, kar se pa mesa tiče, sem pa kakšno stvar prebral, kakšen video pogledal. A te zanima? Ne, meso me zelo zanima in zdaj v bistvu, ko smo malo pohajkovali, Si bil glavni. sem si tudi malo mesa še degustiral. Ej, a si bolj pa govedni ali tudi, recimo, ne vem, svinjina, jagenjček? Moram priznati, da večinoma na govedni. Okej. Zelo rad pa raziskujem okuse, to se pravi, zelo rad kakšnega jagenjčka pojem. Okej. Svinjina, absolutno, s tem, da kakšni unite sočni kosi. Ne? Ti boš verjetno rekel, vse so vsi sočni, če jih znaš prav speč. Ne, vem, ja, ta maščoba je malo Ja. pretirana, ampak je super. Ja. Ej, nekje sem ujel, da si se malo po Španiji potepal. Ja, res je. Jaz sem se tudi za to. Ja, potekel sem se v bistvu po severnem delu, to se pravi po Baskiji, tam Bilbao, San Sebastian. Noro, a? Koliko je pa tam govedine? Koliko je pa tam govedine, koliko je pa tam... Znameš, kam je bilo tam zanimivo, recimo, da je ta stara govedina, veš? Ja, tam je sploh značilna, da so stare krave, ne? Ja. Jaz mislim, da... Sva blisa, ne? Sva. Sva. Bo. To je to. Prekrasno, le. Evo. Zdaj pa damo tole za 5 minut počivati Bravo. in smo zmagali. No, fanta, kako izgleda? Jaz mislim, da je zelo, zelo dobro. Jure, Ja, lej, malo manj kar treme, ne, se veš, ne, malo treme. Ja, kurje vadno, ne, tako da, ja, lej, to, če pa kaj test, ne, sploh ker vem, da vi ste pa specializirani jezerški za meso, tako da v bistvu, ja, imam treme, kako tole izpade. Prej Katja zaupala, da je tudi tole en zelo dober slovenski proizvod, oziroma izdelek in me veseli, Super. da bomo skupaj to probali. spijemo lokalno. Sploh zaradi tega, ker se mi zdi, no, to boš še ti znal bolj povedati, da v zadnjih letih se je tudi v Sloveniji začelo dogajati, da imamo dobro ponudbo, ni treba v tujino iti za to. Jaz sem rekel, da včasih si lažje dobu droge, kot dobro govedino. Zdaj se to malo spremenilo, ampak se strinjam. Ja. Ja, odlično. A pol si Jure ne zasluži črnega predpasnika? Ne, to pa bomo to Bomo zamenjali. zamenjali. Bomo zamenjali.
Jure, Katja, hvala za povabilo. Hvala tebi za obisk. Najprej, preden se poslovimo, bom Jana vprašal, a si se najedel? Je bilo dobro? Ja, Vse? vse. Kuhinja izzivov, spremljajte jo pa vsi tisti iz lastnih izkušenj oziroma iz izkušenj Jana, ki imate težavo z prehranjevanjem, z diabetesom in tako naprej. Pomagaj mi, s čim še vse. Sladkorjem, z glutenom in z vsem tem. No, evo, skratka, spremljajte. Hvala, Jure. Hvala ti za obisk. Čau. Jana, že kaj probal? Zdravo, spet je. Ne, jaz bom. Izvoli. No, hvala lepa. Prosim. Evo. Otroci.